Galeje so bile sredozemske vojne in trgovske ladje na vesla v antiki in srednjem veku. Trabakule so manjši ribiški čovni, ki še danes plujejo po Jadranskem morju. Karavele pa so bile večje portugalske in španske ladje z velikimi jadri za čezoceansko plovbo. Z njimi je šel na pot v Ameriko tudi Krištof Kolumb. Vseeno pa ni bil prvi Evropejec na ameriški celini. To so bili približno 500 let pred njim nordijski vojščaki vikingi, ki so do obal današnje Kanade prek Islandije in Grenlandije pripluli že konec 10. stoletja. Njihove ladje so bili drakarji. Dolge in široke ladje s plitvim ogrezom, lahke in okretne, ki so jih poganjali tako veslači kot jadro.